Danes bi vam želel predstaviti svoj pogled na zlato. Na začetku bi želel podati nekaj osnovnih informacij o zlatu, ki so potrebne, da jasno osvetlim svoje stališče. Do konca leta 2009 je bilo izkopanega za 161 tisoč ton zlata, ki bi lahko napolnil volumen kocke za 20-metrsko stranico. Zaradi svoje mehkobe, kovnosti, gostote, odpornosti na visoke temperature in prevodnosti se poleg proizvodnje nakita množično uporablja v zobozdravstvu in elektronskih komponentah. Nacionalno gledano so največji svetovni porabnik zlata Indijci, ki letno kupijo 800 ton zlata. Vloga zlata v Indiji ni omejena samo na krašenje vrtov indijskih lepotic. Nasprotno, nakup zlata in zlatega nakita Indijci jemljajo kot močno alternativo bančnim vlogam, 60% kupcev pa prihaja iz podeželja. Kar polovico vsega zlata na svetu je v obliki nakita. Priljubljenost zlata pa je potrebno gledati tudi iz konteksta valut. V 20 letih od leta 1980 do leta 2000 se je zlato izkazalo kot slaba investicija merjeno v dolarjih, vendar kot odlična za Indijce, Turke in Vietnamce, ki so beležili višjo inflacijo in upad vrednosti svoje domače valute. Zaradi razvoja bančnega sektorja, stabilizacije domačih monetarnih okolij in večje vloge trgov v razvoju v svetovnem gospodarstvu je razumno pričakovati, da bo del popraševanja sčasoma naravno upadal. Spet dobro vprašanje se nam postavlja, kako definirati zlato. Kot inflacijsko zaščito, torej zaščito pred prekomernim tiskanjem denarja, kar se prej ali slej odraža v višjih cenah, ali pa kot zaščito pred negotovostjo, ko misel na jutrišnji dan postane neznana in tuja. Zadnje precej občutimo ljudje v času recesije, rastoče brezposelnosti in pa vojaških konfliktov. Sčasoma so monetarni sistemi od prve svetovne vojne dalje začeli opuščati zlato kot podlago za izdane bankovce in kovance, kar je privedlo do opustitve misli o zlatu kot inflacijski zaščiti. Zanimivo je, da so se Švicari temu trendu pridružili še v letu 2000, ko so opustili popolno pokritost franka za zlatimi rezervami. Na sledečem grafu je prikazano gibanje cene zlata od leta 1960 do danes. Na spodnji liniji je prikazano gibanje cene zlata v dolarjih, na zgornji pa inflacijsko prilagojene cene. Kot je vidno, je njegova cena v zadnjem desetletju precej porasla. Eden izmed pomembnejših igralcev na trgu zlata pa so tudi centralne banke, ki so lastnice približno 20% vsega zlata. Njihov vpliv na tekočo ceno je neizpodbiten, saj so transakcije običajno visoke, opravijo pa se izven regularnega trga, vendar transferne cene vplivajo na druge tržne udeležence. V letu 2009 so bile centralne banke prvič po letu 1997 neto kupci zlata, poglavitni pa so bili Rusija, Kazahstan, Indija, Filipini in Kitajska. Prav gotovo na njihovo odločitev vplivala izjemna volatilnost dveh najpomembnejših svetovnih valut, dolarja in evra. Trgovanje z zlatom pa se v zadnjem desetletju zaradi novih finančnih oblik precej razširilo, kar je omogočilo nakup zlata tudi preko izvedenih inštrumentov, potrdil o lastništvu ali pa posredno preko nakupa delnic zlatih rudnikov. To samo pomeni, da je lahko tako imenovanega finančnega zlata več, kot pa je v ozadju fizičnega, kar naravno vpliva na večje cikluse cene. Dovzetnost cen zlata na napihovanje novega balona se je tako povečalo, kar pa seveda nujno ne pomeni, da smo le temu pravkar priča. Na drugem grafu je prikazano desetletno gibanje delniškega indeksa S&P 500 in zlata, ki prikazuje, da se vrzel med naložbenima razredoma širi. Naj zaključim svoj prispevek v duhu dodane vrednosti za običajnega posameznika. Nakup zlata ne vidim kot alternativo vaši trenutni življenjski polici ali pa depozitu oziroma delnicam, temveč predvsem kot dopolnilo dobro razpršenemu portfelju. Nameniti več kot desetino posameznikovega portfelja v nakup zlata pa že dojemam kot prevzem stave, ki ima lahko na podlagi vrednostnega računa slab končni izkupiček.